Strašna žirija, danes je bilo še posebej vroče, ne samo tako fizično vroče v studiu, ampak tudi napetje je bilo do konca. Kako ste zadovoljni s 5 polfinalnimi oddajami? Je Slovenija videla to, kar si zasluži? Jaz sem zelo zadovoljen. Mislim, da smo pokazali raznovrstno paleto polfinalistov, ljudje so odločali in zdaj se veselimo finala. Napetost čustveno, to je res enkratno doživetje, vse 5 oddaj so meni nekaj posebnega in prav, da Slovenci zdaj imajo tisto, ki se zvajajo. Jaz sem najbolj vesel, da so vsi tisti skeptični glasovi pred začetkom tega šova se govorili Slovenija, kakšen talent, kaj se greste, da smo teh 50 polfinalistov dokazali, teh 10 finalistov, da Slovenija ima dejansko ogromno talenta na vseh področjih, od plesa do petja, do humora, res. Zadnjih 5 tednov se je veliko govoril predvsem o tem, ali je Benjamin Dolić prišel po pravici v finale, oziroma v polfinale. Na nek način ga je žirija rešila s pomočjo Lucien, si je zaslužil ta polfinale. Jaz mislim, da je z današnjim nastopom dokazal, da se je zaslužil to polfinale. Gledalci so potem glasovali tako, kot se mislite. Tak pesem, ki je on nocoj izvajal, je res pokazal, da ima talent in da je zaslužil ta mesto, ker je fenomenalno prijel. Videl se je malo treba, ampak... Predvsem Branko je bil dvakrat odločilen glas v 2 zelo zahtevnih glasovanjih. V prvi polfinalni oddaji, ko si poslal naprej Fani Križaj in zdaj na koncu, ko si poslal naprej plesno skupino, je kaj odigral, je vplival na te tudi to, da je v finalu 7 pevcev že bilo pred tem, ne? Mislim, da po današnji izbiri je predvsem vplival dober nastop Olbeta, ker so res imajo en svojstven plesni podpis in mislim, da to treba narediti za uvrstitev v finale. Kaj bo žirija počela v hali Tivoli, glede na to, da nima nobene funkcije tam? Uživala, tako kot gledalci po moje. Eno funkcijo imamo, vse imamo svoje mnenje. Jaz bom bolj užival. Jaz dosti do teh težkih trenutkov. Hvala. Se vidimo tam.